Kako ti gledaš na to, v bistvu, kako bi jo definiral, pa koliko misliš, da jih je pri posameznikovem življenju, a ne pri vseh nas? A ne? Če govorimo o Slovencih, ogromno. Ker ne govorimo samo o travmi, ki so se zgodile meni, recimo govorimo o travmi, ki so se zgodile moji mami, ali pa mojemu očetu, mojemu staremu očetu, moji stari mami, po očetovim, po mamini strani, plus te kolektivne travme, ki so recimo, ne vem, ko delam s kakimi iz Amerike, ima čist druge stvari, mi razlaga odnos med črnci pa belci, pa gor pa dol, pa tega recimo v Sloveniji ne bo slišal, da je nekdo traumatiziran, zato ker ne vem, njegov oče prišel iz Jordanije, pa je živel v črnskem getu in tam so pol ga vsi črnci napadali, pa je mogel biti tiho in je razvil močen strah, ki ga je sin pol nasledil v svoji podzavesti in on z močjo volje danes v bistvu rine naprej in je pri 40-ih ubit. Ne? Čeprav ima pa stvari, ki jih foter nikoli ni mogel imeti, ne? Pa ne razume, zakaj se tako slabo počuti, čeprav ima vse, kar je hotel. V Sloveniji imaš pa vpliv druge svetovne vojne, vpliv tega, ali so bili pri črnih, ali so bili pri rdečih, ali kaj je bilo pol po vojni, ali je foter, ki je narobe rekel v gostilni, pa je pol zginil, pa je pol mama zaradi tega bila živčna leto, 2, 3 in otrok, ki živi s tako žensko, ne more se razviti brez travme. Čeprav bo on sam rekel, jaz sem imel super otroštvo. Večina ljudi, 95% ljudi, ki pride na terapijo zaradi močnih kroničnih bolezni, je prepričanih, da so imeli normalno otroštvo. Pol, ko gremo pa analizirati, kaj vse se je pa dogajalo, pa zakaj uporablja take besede, pa zakaj govori na tak in drugačen način, pa pol hitro ugotovimo, da je bilo pa tisto, kar se je njem zdelo normalno, v bistvu moralo biti normalno, ker ni bilo druge izbire. In je pa naredil selektivno zaznavanje okolja, da je zakrčil telo, zato da ni neko čustvo od mame prišlo v njega noter, ker ni vedel, kaj z njim narediti, ali pa da je njegovo čustvo, ki je imel močno, prišlo ven iz njega, zaradi tega, ker bi pa že tako nestabilno okolje, v katerem se je razvijal, podrl. In pa spet jasno, ta travma in kolektivna in sprav narodna travma in travma njegovega družinskega drevesa in njegova osebna, se vse združuje in pride pač spejte na spletno stran od Svetovne zdravstvene organizacije, pa pogledajte 10 najpogostejših razlogov za smrt v Sloveniji, pa boste videli, kakšne so posledice teh travm, mislim, da vseh prvih 10 razlogov posledica kroničnih bolezni moderne dobe. Če te šli pa recimo na spletno stran poiskati, kak je pa 10 razlogov za smrt v Somaliji ali pa v Sudanu, te pa videli, da so, mislim, da ni nobenega enakega. Čeprav so grejeni enako mi, imajo isto trup, 2 roke, glavo, 2 noge in senzorno-motoren sistem deluje isto kot pri nas, samo je pa čist drug lifestyle, čeprav verjetno večina Slovencev ne bi rekel, čeprav če bi nekoga, ki ima kronične bolečine v hrbtu, rekel, pejt za 1 leto živeti v Somalijo, ali bi umrl, ali bi pa ozdravil. To sem, ko bi prišel nazaj, bi imel čist drug odnos do časa in gravitacije, ker je bil prisiljen na njega, ne. Če bom pa nekoga iz Somalije ga pripelil sem, pa bom rekel, zdaj pa živ v Ljubljani 5 let, bo isto razvil kronične težave kot en drug iz Ljubljane, mogoče manjše, ampak in ne bo več živel na enak način, ko je živel dol. In to je ta sposobnost prilagajanja, ne, sam zaradi tega tempa življenja, ki ga imamo, pride do izpustitve, spreminjanja podzavesti, ker zato nimamo časa. In pa pride do tega, da je podzavest drugačna od zavesti, hkrati je pa podzavest neločljivo povezana s telesom, zavest pa pogojno. Ne? In pa pridemo, da v bistvu postanemo neke vrste bipolarna oseba, kjer zavest želi eno, podzavest pa telo delati na neki druga in pa življenje rata dosti tako kaotično in pol boli.
Kaj pa vpliv genov, ne? Ker zdaj smo se veliko pogovarjali o tem, stvari iz okolice pridejo, vsaj tako sem jaz razumel, odraščaš, Vpliv mama ti okolice, da ja. travmo, iz naroda dobiš malo travme, ne? Ja. Ja, lahko pa velika, ne? Treba z ničim primerjati, mogoče to malo, ne? Ja, razumem, 100 let ja. bo to veliko. Kaj pa vpliv genov, ne? Na bolezni? Kako gledaš na to, koliko poudarka daš temu? Manjša je kot pa vpliv epigenetike. Ne? Okolje, pa vpliv okolja v bistvu okolje pa vpliv okolja v bistvu postane trigger za določeno gensko nepravilnost in jo poveča ali jo pa drži potlačeno. Knjiga, ki imate o tem, je zelo dobro napisana, je ta od Gaborja. Gabor Mate. Mate, kot telo reče, ne. Tam imate prav ogromen primerov, ko okolje, se pravi, ne da okolje povzroči določeno genetsko mutacijo ali pa napako, ampak jo pol odnosi v družini ali pa v okolju, v kateri ta oseba raste, z vplivom, epigenetskim vplivom določene kromosome bolj aktivira, določene manj in s tem poveča ali zmanjša verjetnost, da te zboleli za določeno boleznjo. Sprav geni jasno imajo vpliv, ker dajo osnovo, ampak okolje in odnosi z okoljem so pa tisti, ki po moji oceni 70% vplivajo na vse skupaj, 30% pa sam DNK.